mi lahko prosim poveš, kako so se ti dokumenti znašli v tvojem računalniku? Pa to zdaj sploh ni pomemben. Če bi te dokumente odnesel na policijo, pol bi Tibor mogel iti ven iz firme. Dovolil si, da so Dolinarjevi skor bankrotirali in to samo zato, da si lahko pol ti prišel in jih rešil z očkotovim denarjem. Ampak noben mu nisem škodval. Kaj pa te modrice? Violeta je neverjetna ženska. Rad bi, da bi delala tist, kar jo veseli. Mogoče bi pa mi dve res lahko ustanovili firmo. Nina je še vedno moja žena in polovica firme je moja. Spodaj na pogodbi je še vedno Gerardjev podpis. Ampak moj oče je tvojo firmo kupil samo zaradi mene. V bistvu ne vem, zakaj se ne bi poročila. Tako misliš, takoj, že. Te uprava s tem pa basta. Hvala, da si prišel. Vesel sem, da sem vsaj tokrat prišel pravočasno. A si se tepil? Če ne bi prišel pravi čas, bi Nini še kaj naredil. Čestita, Martinček. Si dobil še eno priložnost. In jaz pričakujem mojega otroka. In to mi je bolj pomembno, kot pa maščevanje nad temi mafiozoti. Upam, da se zavedaš, da s tem, ka braneš Ines, braneš tudi tiste, ki so skoraj ubili Simona. Rad bi, da se ti odločiš. Jaz naj se odločim, če gre Ines končno v zapor za vse svinjarije, ki jih je naredila. Poklical me je Igor. Odločil se je, da je čas za poroko. Prstan je moj. Prstan je njegov in morva mu ga vrniti. Zakaj ne bi se s človekom, ki mi je tako zakompliciral življenje, sploh pogovarjal? Hočem uniči Dolinarjeve. No, razen če se ne zanimate več za Dolinarjeva zemljišča. Ja, sem se zanimal, ampak je nek bedak naredil vse, da me je izločil iz igre. To mi je precej zakompliciralo življenje. No, kaj pa če je ta bedak prišel k pameti in je zdaj pripravljen pomagati? Nobene zajebancije nočem. Zakaj naj bi ti verjel? Dolinarjevi so me nategnili in ta cipa me sploh nima rada. In Ivan me je vrgo ven iz hiše kot pod puškega psa. Pravi, tebi ne gre za biznis? Ne. In je to problem. Gospodična, prinesite nam prosim šampanjec. Nobenega razloga nimam, da bi bil do Ines prizanesljiv. Prosim te samo, če bi lahko tudi pomislil na otroka, ker ni ničesar kriv. Dobro, no, zato da se moj brat ali pa sestra rodil v zaporu, pa tudi nočem biti odgovoren. Hvala ti. Sploh pa nisem prepričan, če so dokazi v Andrejevem računalniku dovolj obremenilni, da bi spravil Tiborja pa Bana v zapor. Verjamem, da bi pričanje Ines igralo pomembno vlogo. Ona dva bi se svojimi odvetniki zmazala, Ines bi pa pokasirala vso kazen. Ne morata večno zmagovati. To verjamem. Jaz se ne bi zanašal samo na to. Mogoče se bo nekoč našel nekdo, ki ima bo to pošteno zaračunal. Tudi za nas. Nina, stvari se bodo uredile, boš videla. Ja. Sem da jaz nimam moči, da bi vse to varila. Po izkušnji z Robijem, jaz tudi nisem verjela, da bom imela še kdaj koga tako rada. Pa veš, kako je bilo. Najna otroka sta se spoznala. Potem so se pa stvari zgodile same od sebe. Ja, same od sebe. To me nič ne pomaga. Ljubezen vedno najde pot. Me lahko verjameš. Jaz sem dokazala to.
te nese. Sem mislila, da boš spil z mano en glažek ali pa dva. Moram se naspati, veš, jutri grem v Avstrijo. Ja, vse to je za boljši spanec. No, no, da ne bom zgledala kot kakšna osamela pijandura. Kaj ti tako muči, babi? Se veš, Nina Dolinar za vraga. Nina ni več Dolinar, ampak je Simone. Ja, pa kaj klobasaš. Se veš, da ta dva spadata skupaj. Ja. To je res, ampak zadnje čase ti to mečkam preveč ponavljaš. Ja, vem, jaz se grem že sama sep na jetra. Ampak kaj, kot se pojavljajo zmeraj nove in nove ovire, je kot v antični tragediji. Evo. Kofi spi kot polhniti, premaknu se mi. To je ta moja pljučna pečenka, ta dotolče otroka katerekoli narodnosti. No, ampak ene stvari rabijo svoj čas. Ne? Ja, sam da jaz nimam več velik časa. Zdaj se lahko stegnem. In ne bom odnehala, dokler se ta štorija ne konča. In to srečno. Babi. Ampak, če nisi opazila, je tudi Martin poročen, veš? Uprosti, ker to vlačim na plano, ampak... Ja, se pravim. Kot antična tragedija, sam da je ta naša veliko hujša. Babi, z Aline strani je bila to res lepa usluga. In Kofi je tega vredana, ni? Ja. No, ampak se mi pa zdi, da Andrej ne bo tako velikodušen. Pa kaj zmeraj misliš na najslabše? Vsi zdaj že veste, da ljubezen ni cvetoče polje in da se za njo treba boriti. No, in zdaj je napočil ta čas. Bomo videli. To ni bil prijazen na svet. To je bil ukaz. Aleksandra, no kako je s tem tvojim kozmičnim onejem? Halo? Jaz nimam več živcev. Pa pejt, men tukaj tako in tako nič ne koristaš. Ne morem te pustiti tukaj same čez noč v ordinaciji. Jaz ne morem kar tako iti. Vesolju sem poslala prošnjo in zdaj moram tukaj sedeti čist pri miru, da pride odgovor. Dober veš, da je to čisto šarlatanstvo. Nobenega kozmičnega odgovora ne bo. Ta zaročni prstan morava jutri vrniti Igorju pa pika. Dej mi še malo časa, no? Oh, Aleksandra, res moraš nehati. Enostavno sem strašansko utrujen. Ja, ampak to še ne pomeni, da se bom jaz sprla s kozmičnimi silami, ne? Glej, rad me boli, zaspan sem in doma me čaka Violeta. Dej, vrni mi ta prstan, vse ga imaš pri sebi. Zjutraj. Dobar. Točno ob sedmih bom tukaj. Ja, sem rekla, da me zdaj ne mot. Dobar, ja, pa se že grem. Babi, posluš, prav? Ker nam hoče samo dobro. Zmenjeno. Čau. Čau. Šefica. Ljubezen premaga vse ovire. In ne vem, zakaj ne bi to veljalo tudi v vajnem primeru. Babi, mogoče zato, ker je najna zgodba malo bolj zakomplicirana. Dajte, Andrej, je zakomplicirana, no. Se je jasno kubili dan. Če imaš Nini korat, kaj te briga v svet? Škaj, babi, bolj točno tega ne bi mogla povedati. Ja, se meni je to jasno že od vsega začetka. Sam vidva se delata gluha pa slepa.
Babi, veš, kaj najbolj zanimivo? Da imaš čist prav. Jaz Nino res ljubim. In ne mislim me še enkrat zgubiti. Vesel sem, da si se tako odločil. Da si široko srčen. Nočem komplicirati življenje, ne tepneta mamu. Kaj pa, Ines, si boš lahko kdaj odpustil? Če si lahko ti... Veš, jaz razumem, da ti misliš, da se je meni čist zmešal, ampak jaz ti enostavno želim in moram verjeti. Jaz pa moram zaupati tebi. Tiborja pa Bana bomo pa že še dobili brez skrbi. Kako to misliš? Nač, sam rečem. Veš kaj, zdaj sem pa malo trojena, bi mi zameril, rad bi zaspal. Ja, seveda. Lako noč. In še enkrat. Hvala. Živa, mislim, da je čas. Če boš ti držal svojo besedo, bo vse stekel tako, kot sem jaz planiral. Ja, jasno, najin dogovor drži. Glede, o tem ti ni treba dvomiti. Lahko se zaneseš na mene. Simon, meni se res splača tvega, verjem. V redu. Potem se je operacija Tišič zdaj začela. Ja, izgleda, da nisem prišel v pravem trenutku. Verjetno si hotla iti že spat. Ne, v redu je. Kar usedi se, izvoli. Pa Maja? Maja že spi. A boš čaj? Prosim, ja. Kaj, Ivana, se je kaj zgodilo? Govoril sem s Simonom. Aha. A o meni? Ja. Jaz moral sem vse to povedati. Razumem, ja. Simon sedaj ve, da si ti hotla pričati pred policijo proti Tiborju. Kljub temu, da boš lahko sama kaznovana. Ja, in še vedno sem pripravljena. Ja. In to je tist, kar jaz najbolj spoštujem pri tebi. Hvala. Samo vprašanje je, kako Simon gleda na to. Simon, no, tega pa res nisem pričakoval. V bistvu nisem niti upal, da bom še kdaj slišal tvoj prijazni glas. Me veseli, da me je lepo slišati, ja. Jaz se tukaj počutim že zelo dober. Vsak dan mi je boljš. Tukaj kraljevsko skrbijo zame. In sem se začel določenih stvari celo spominjati. Pa mislim, da ne bi bilo najboljš, če bi se razgovoril o njih, a ne? A ne bi bilo to malo prenagljeno? Bolje bi bilo, da se v tvojih spominih pogovoriva sama. Zmeraj so se znala dogovoriti. Če hočete, da držim gobec, sem se pripravljen pogajati o ceni.
to zveni razumno. Ja, res ne bi bilo dobro, če bi o najinih zadevah začel recimo razlagati na policiji, a ne? Tam bi dobil samo dober občutek, jaz pa rabim cash. Molk je zlato, a ne? Povej, koliko hočeš, pa bom uredil. 50. Deva reč, 50 tisoč. Ocen pa nisi. Jutar vas bom čakal v koči, v kjeri me je moj nor svak zadržval po vaših navodilih. Dobro veš, da ničesar takega nisem naročil. Seveda, seveda. Samo hec je bil, a ne? Jutar se vidva. Adio. Jaz, Simon, se zaveda, kaj bi lahko tvoje pričanje pomenilo zate. In zato se je odločil, da se mu bratec ali sestrca ne bosta rodila v zaporu. A si ga ti v to prepričal? Jaz sem mu povedal samo to, kar čutim do tebe. Kljub temu pa verjamem, da mora obstajati na tem svetu tudi višja resnica kot ta naša. In da na koncu vsak dobi to, kar si zasluži. Ivan, a veš, kaj zelo občudujem pri tebi? To, da ne glede na vse težave, ti še vedno verjameš v pravičnost in dobroto. Brez te vere pa jaz ne bi mogel živeti. Ivan, ti si krasen človek. Res. Ines, jaz te ljubim. Crne, ampak če bomo čistih, bomo mogoče lahko videli tudi marjasce. Tak je z obema. Kaj slon? Kom la elefon? Evo, izvolite. Paste, tole je še zelo vroče. Kako pa je pri vas?
A ti si žabojedec, že spokal? Definitivno. A, superca. Dva dni z vožnjo vred, no to pa je rekord. To se je definitivno ta zakon upisal v zgodovino tega kraja. Kot kaj? No, kot najbolj neumen, k sreči tudi najkrajši. Včeraj sem Martinčka malce potipala. In? Mislim, da so mu stvari jasne. Tako da upam, da nas ne čaka nobena drama več. Nina je še precej zmedena. Ja, ampak zdaj bi bilo že lahko jasno, da nove zablode nikomor ne koristijo. Ana, ampak se je mogoče boljš, da njima pustimo, da to rešta. Vse to smo že probali, no. In kar spomni se, kako sta na koncu vse pokvarila. Ampak jaz mislim, da sta zdaj na dobri poti. Boš videla? No. Kaj pa tukaj lepo diši, a? Boš? Ja, ja, takoj ti naredim. Samo Evi še pomagam, ta male malo zrihtam. A se odpravljate kam na izlet? Ja, Kofiju bomo pokazali, kakšni sloni rastejo v naših gozdovih. Ti, Eva, nekaj bi se rad pogovoril s tabo. Ja. Se sem ti že včeraj namignil. Seveda, ja. Ampak rad bi se pogovoril kje na samem. A ja, prav, prav. Peva. Dobar tek. Hvala. Vidim, da ohraniš kondicijo. Se nekako zaposliti, če me pa zaprete kot neko eksotično žival v terariji. Ne boj se, danes se boš malo razgibal. Nova igračka, a? Zate imam eno majhno nalogico. A, se pravi, da se bom spet srečal s svojim starim prijateljem Simonom. Zadnji čas je nekam hitro dojemaš. Se razvijam, a ne? Točno čez 2 uri bo Simon v koči. Namesto mene bo šel na randi ti. Za vsak slučaj 1 uro prej. Da se boš dobro pripravil. In niti treba šparati z makaroni. Kaj pa truplo? Naj te ne skrbi. Ko boš končal, me boš poklical, za ostalo bom jaz poskrbel. Se pravi, da me pridete preveriti. Zihar je zihar. Ni se treba bati, tokrat ne bom zasral. To bi ti odsvetoval. Dobro veš, da je to popravni izpit. Lahko se zanesete na mene. Če se bo vse dobro išlo, boš dobil letalsko karto za tropski raj in pošteno žepnino, ki ti bo zadostovala za čas, ko se situacija malo umiri. Ok? Ok. Mi bi že zdavni radi šli. Ja, daj mi tukaj že 2 uri čakamo. A grem lahko poklicati mami? Moje, da ste čist pozabila, da smo mi tle. Pa nič niste pozabila. Dajmo še malce potrpljenja, no? Dobro jutro. Ja. Kaj se pa tukaj dogaja? Eva in dedi se že 2 uri pogovarjata pri tem, ko bi mi mogli od. Ja, pa se dobro veš, da Lara zdaj ne sme nikamor sama. Pa se bi šla Kofi pa jaz zraven. Tišina! Kaj pa, če grem jaz z vami? A? Ja, pa ne bi me omejitev. A, moment. Najprej zajtrk. Vzemi to, bom sam, ko to naredila druga. A vidite, tudi jaz moram obogat. Ja. V Matjažu si zadnje čase ne delam nobenih utvar, ampak te obtožbe se mi pa res zdijo malo za lase prevlečene, no. A dej no. Če se zdaj obnaša kot podgana, a misliš, da se je v bivšem sistemu kako drugač? Ko so očeta zaprl, je bil on eden redkih, ki so se sploh upali stopati v našo hišo. Ja, pa to še nič ne dokazuje. Pomagal nam je, poskrbel je za nas, da smo sploh imeli malco za v šolo. Ker je bila mama v taki depresiji, da vstat ni mogla spustiti. To se pravi, da bi ti dala roko v ogen zanga. Takrat že je. Glej, nočem ti vsiljevati svojega mnenja, ampak tudi Violeta mi je nekaj podobnega povedala. No, sej, Violeta se verjetno spomne veliko bolj kot jaz. Ba je Matjaža čisto šokiralo, ko je zvedel, da so Ivanu prisodili zaporno kazen. Takrat je uničil
Dori prvi šolski dan. Ne, to pa ne bo držal. Ja, namesto, da bi jo peljal v šolo, se je napil ko krava. Lahko, da se je napil, ampak oče je bil na sodišču 3. septembra, ne 1. Čakaj, kolikor vem, Violeta nima problemov s spominom. Verjetno si ti kaj zamešala, majhna si bila že takrat. Ne, tega se zelo dobro spomnim. Ker vem, da je mami umrla čez en teden. Ja, čakaj, ampak, le, Matjaž tega ne bi mogel vedeti vnaprej. Datum je napisan tudi na razsodbi. Mogoče pa. Mogoče pa je vedno. Čakaj. To mi pa da misel. Buongiorno, che avete detto chi? Mima! Come si va? A giù s nami pogledat Marjasce? Ok, okay. Mularia. Hej. Deja, pete se bilo vidno, ajde. Ko se lo vi? In? Kaj zdaj? Znači, na sprehodu smo. Lepo. Ja. Imaš kaj časa? Mislim, lahko mi jih pomagaš krutiti, kot vidiš. Ja. Izvolite. Hvala. Ja, ampak jaz bi te najrajš počakal v avtu. Ne, vam ne bo neprijetno, tukaj ste z mano. Ne bo lepo, če me Ivan tukaj vidi. Ne bi rad povzročil kakšnega škandala. Vsega ne boste, kar usedite se. Jaz samo skočim v očetovo pisarno kot tist dokument. Prepričana sem, da se zelo dobro spomnim tistega datuma. Violeta mi je po telefonu potrdila, da je bil Matjaž obveščen že 1. septembra. Počakajte me tukaj, prosim, takoj pridem. Prav. Celo noc sem razmišljal. O čem? O nama. Nina. Jaz sem vam tako rad, da se bom zate boril do konca. Le, oba dva sva kriva, da se vse tako zaplete. Ni važen, kdo je kriv, pa kdo ni kriv. Pomembno je, da nikoli več te nočem zgubiti. Res. In če mi lahko kako odpustiš... Ti nosiš moj zaročni prsten. Ja, če je pa najlepši. Ja! Oh, bravo! Šef!
A bo redel? To pa ne ste naredi. Jaz ste. Oprosti, ampak jaz jih moram pelati domov, ker če se mi prehladijo, bo cel škandal. Ja, ja. Ok? Ampak mislim, da bi bilo dobro, če se vsem pogovoriva. O tem, kar je bilo? Ne, ne, sploh ne. O tem, kar bo. Čim prej? Ok. Danes večer? Ja? Ja. Ok. Ajde, mafija, gremo. Ajde, gremo. Adio, Nina. Se vidva, prav? Prav. Adio. Lepo se mi. Enako. Me veseli, da ste poslušali moje besede. Lepo vas je videti spet treznega in v formi. Tukaj sem vam pripravil vaš govor. No, osnute govora, če boste še kaj spreminjal. Čaki, se ti to ne misliš resno, ali se tega ne moram javno priznati? Raven to morate. Čim prej, tem boljš. S tem bi se definitivno odpisal, no? Kot pravi moški, morate priznati resnico. To maj ljudje radi. Ne vem. Priznat morate, da je tudi vam totalitarna oblast poskušala upogniti hrbet. In vsi tisti, ki so živeli v tistem času, ne morejo s prstom kazati na vas. Vse ostale boste polili z gnojenco, vi boste ostali pa čisti. A misliš, da bojo kupili to? Ja. Vsem tistim, ki spletkarijo proti vam, boste spodrezali krila. Pa pokazali boste, da ste časten človek in da vam ni problem govoriti o svoji preteklosti. Kaj pa, če bojo začeli vrtati? Pa boste mogli nastopiti pa samozavestno, pa ste pravo energijo. Ker to ni govor obrambe, to je obsodba dobe. To bi pa šlo, ja. Ja, in jaz bom z lokalnimi mediji skomuniciral, da bodo povzeli ključne dele govora. Ljudje bodo to zagrabili. Kdor je brez krivde, naj prvi vrže kamen. Ti to resno? Ja, govor bomo pa zaključili v krščanskem duhu. Ljubi, trpi in odpuščaj. To imajo vsi radi. Ti pa si svinja, veš. Hvala za komplimente. Tukaj je, kot sem rekla. Sodba v imenu ljudstva, 3. septembra. Ja, ampak... Violeta je 100-procentna, da je Matjaž vedel za obsodbo že 1. septembra. Ampak tudi Violeta se lahko kdaj zmota, ne? Ali pa je Matjaž prišel do podatkov, ki so normalnim smrtnikom nedosegljivi. Ampak kako bi prišel do njih? Videti moreš, da je bil Matjaž agent in... Da je vse skupaj zaigral tako, da so tvojega očeta zaprli kot sovražnika države. Ampak zakaj bi to naredil? Ne vem. To vprašanje bi morala postaviti komu drugemu. Kaj zdaj nameravate narediti?
Ne vem, zaenkrat nič. No, tudi če imate prav in je to resnica, nimate nobenih dokazov. Ja, to je res. Ta država ščiti svoje agente in ovaduhe. In tudi, če nameravate vse dati od časopise in pokazati ljudem, kakšnega župana so zvolili, sem prepričana, da vas bo Matjaž raztrgu zaradi blatenja. Poglej, jaz ne potrebujem nobene objave. Edina moja želja je, da končno lahko pogledam temu izdajalcu v oči. Imaš 5 minut. Dobre novice so tega vredne. To bom pa jaz precenil. Simone je pripravljen prodati svoje deleže v Dolinarjevem podjetju. Kar naenkrat. Izgleda je čist nor na tisto mlado frajlo. Veliko ljubezen so zamenjala malce drugačna čustva. Hoče uničiti Dolinarje. Zakaj bi me morali zanimati njihovi majceni spori? Naš projekt lahko spet zaženemo s polno paro. Nekaj takega sem od tebe že slišal. Rezultat pa je bil za en drek. Samo da zdaj ne bom nikomor prisenašal. Prevzel bom delež in brez dobrih prijateljev ob svoji strani Dolinar ne bo zmogel. Sprišali ga bomo kot grozdje. Mi? In čez eno leto bomo na njegovih vinogradih prodajali gradbene parcele. Samo da je po vsem tem okoli Dolinarja preveč hrupa. Misliš na Simona? Nobenih komplikacij si ne morem privoščiti. Nobenih komplikacij, nobenih neprijetnih prič, ki bi otresale gobec nebo. Zveniš zelo prepričljivo. Dobro, da si to načel. To je ta druga novica. Nikamor se nama ne mudi. Sem že mislil, da si se usral. Ali pa da je kaj prišlo vmes. Za mene se ti ni treba bati. Poglej, kakšno igračko sem dobil z nalogo, da te ubijem, seveda. Pa to pomeni, da si pripravljen. Odvisno od tega, na kaj si pripravljen ti. Simon se ne bo več nikomor izpovedoval. Ker vsak hip mu bo robil odstrelil njegove bolne možgane. Če ne bo spet zasral. Robi me bo poklical in jaz osebno ga bom šel preveriti. Upam, da boš ob tej priliki poskrbel, da bo tudi on obmolknul za vedno. Potem lahko začnemo od začetka. Samo mi dva in naš francoski prijatelj. Res si neverjeten. Ampak najprej se hočem prepričati, da to niso samo prazne besede. Izvoliš. Bova počakala, da se Robi oglasi in potem te z veseljem povabim na kratek sprehod v naravo. Prav? Saj kot pravijo, kdor je brez krivde, naj prvi vrže kamen. Pa vendar, resničnost ni nikoli črno-bela. Ni je mogoče poenostavljati tako kot totalitarnih, lepo prosim, če podarte. Pa ste prosim, kam gledate, se veste, to pomeni, da ste iskreni, da govorite resnico. Ja, redu. Totalitarni, okej. Okay.
Drage občanke, dragi občani, dragi spoštovani, Ne. Če boste improviziral, se boste zapletel in boste izpadl šipko. Dajte, prosim, še enkrat, pa hočem videti vašo samozavest. Dobro, okej. Spoštovane občanke, spoštovani občani, dragi državljani, Ja! Dobar dan, smem naprej. Stane, jaz sem zdaj en zelo pomemben del, zdaj nimam časa, no. Lepo prosim, če pokličete, pa se dogovorite za sestanek. Je pa ja ne boš metal ven svojega svaka. Dobro veš, kakšne odnose imava midva z Violeto. To sploh ne vem, če so še svaka. Ne, glej, nisem prišel reševati tvojih družinskih problemov. Prosim lepo, če lahko pustite gospoda Petriča, da dela, kjer je zelo zaposlen. Ja, vem, da je tvoj čas dragocen. Župan si in celo mesto imaš na grbi. Ampak, glej, jaz imam zate samo eno vprašanje. Pa glej, jaz sem ti zelo lepo povedal, da imam pomemben del. Ti se sploh ne moreš predstavljati, kaj vse moram jaz v enem dnevu narediti. Poglej, mi ti on pove, lej, za 14 dni imam jaz vsak dan napolnjen na 5 minut. Ne bom ti kradel časa. Rad bi samo jasen in jedrnat odgovor. Kako to, da si že 2 dni pred sodbo vedel, da bo Ivan Dolinar dobil 5 let aresta? Kakšne govorice so pa zdaj to? Kako ne bi to jaz sploh vedel? Vedel si. In jaz bi rad zvedel, kako to. Evo ga, naš Robi. Poslušam. Dobro, tam me počakaj. Dobil boš vse, kot je bilo dogovorjeno. Opravljeno. Seveda. Tako se greva skupaj prepričati. Dobro. Dej, reviste. Griznov vabo. Kot riba. Zdaj ni več poti nazaj. Ja, ampak on je že na poti. Letalske karte pa masten honorar pa tudi. Kaj mi zdaj govoriš o kartah pa o kešu? Kar tako, ker moraš vedeti. Simon Vlak je že zdavni odpelo. Rajš se zahval za vse, kar si lepega doživel. Prav bi, kaj misliš tem? Navadna gnida si. Vem, da si bil ti. Na obrazu ti piše. Sploh se ne pogovarjam s tabo, Sanja, dokler mi ne vrneš prstana. Nimam ga. Kje pa je? V rokah sreče. Kaj pa mi Alja sporoča? Da vam zapušča edino nepremičnino, ki je ostala po pokojnem možu. Dvorec boste imela čisto zase. Ja, pa kdo bi se lahko temu uprl? Vidva sta se morala oba poročiti, da sta ugotovila, da drug brez drugega ne morta. Razglašam izredno stanje. Kaj pa se je zgodil z njim?